pozdravček. Čeprav počitnice grejo počasi že v koncu, a ne? In veliko otrok se vrača kam? V vrtec. V vrtec in nekateri v? V šolo. In kaj ti rabiš, na primer, ob začetku vrtčarskega leta za opuščico, za svoj predalček? Ponice, ponice, štalije. Tako, ja, pa še kaj, a ne? Ja. Teda najbolj želimo mi to najprej iskat, ja. Pa bomo pa spet nekaj ustvarili. Ja, puljenik. In tako. Začetek vrtčarskega in šolskega leta, pa se vidimo v naslednjem videu. Čau, čau!